Prisluhnimo, kaj je v intervencijah napisal Lenič v svojem življenjepisu v zaporu. Citiram: "Z intervencijami za obsojene ali zaprte se začne nova in glavna doba sodelovanja med škofom in Italijani. Italijani so po nekaj mirnih mesecih kmalu začeli zapirati ljudi in z njimi surovo postopati. Vsaka malenkost je bila lahko povod. Ker je bilo že splošno znano, da Italijani škofa upoštevajo, je jasno, da se je kar spontano vsak prizadeti domači ob taki aretaciji začel obračati na škofa. Škof je bil cele dneve oblegan od mater, žena in domačih, ki so ga prosili pomoči. Škof je vsakega takega sprejel, poslušal in obljubil intervencijo. Spominjam se dneva, ko je en sam dan prišlo nad 50 prošenj. Škof je te intervencije upravljal večinoma pismeno, na kvestorja, Graciolija ali generala. Sprva je mnogokrat uspelo. Če je bila stvar bolj nujna, smrtna obsodba, je šel tudi osebno prositi. Tako se dobro spominjam, da so 3 ljubljanski mladi fantje septembra 41 odšli z municijo v nahrbtniku v Dolomitih partizanov. Peljali so se v avtobusu proti Polhovem Gradcu. Tam so jih Italijani ustavili, preiskali in sledila je nagla smrtna obsodba. Matere so v blaznem joku prosile škofa, ki je takoj odšel intervenirati Gracioliju in uspel. Italijani so sami rekli materam: "Zahvalite se škofu." Taki dogodki so se ponavljali dan za dnem. Resnici na ljubo moram poudariti, da je škof interveniral ne glede na prepričanje prizadetega. Še zdaj ga vidim, s kakšno naglico mi je narekoval intervencijo tudi za komuniste. In so ob neki priliki rekli doktor Lenčku: "Škof je dober in prosi tudi za komunista, zato so na njegove prošnje nič ne zanesemo." Malo so Italijani spoznali, da se je škof zavzemal za vsakogar, ne glede na njegovo prepričanje, bil je sicer proti komunizmu iz verskih razlogov, tega pa ni razumel kot osebno borbo proti zavedenim. Najbolj znana je njegova intervencija za komunističnega aktivista Toneta Tomšiča, pa tudi za njegovo ženo. Če pa si ogledamo imensko tabelo intervencij, ki jo danes predstavljamo, je takoj moč ugotoviti, da so navedeni mnogi, katerih prepričanje škof ni delil. To so ugotovili tudi Italijani, zato njegovih intervencij potem niso več obravnavali kot na začetku okupacije. Visoki komisar je dal navodilo, da je treba Rožmanove intervencije obravnavati tako kot intervencije privatnih oseb. Med nemško okupacijo Ljubljanske pokrajine je bilo manj intervencij, ker so Nemci imeli povsem drugačen odnos do cerkve kot Italijani, vendar se je tudi v tem času zavzemal za, naprimer, zapornike v ljubljanskih zaporih, za duhovnike kot priorja, Kartuzije, Pleterja, patra Josipa Edgarja, za brata patra Ljančiča in tako naprej. Če torej preštejemo vse intervencije, ki so nam danes znane, pri tem pa seveda ne moremo upoštevati osebnih obiskov pri italijanskih oblasteh, ki niso zabeleženi, ugotovimo, da je interveniral za najmanj 1318 ljudi, za nekatere večkrat. Če večkratne prošnje odštejemo, potem je interveniral za najmanj 1210 po imenu navedenih posameznikov oziroma družin. Pri tem smo za družine upoštevali samo 3 člane, čeprav so bile družine takrat večje. V tej številki moramo prišteti še intervencije za različne skupine, deportirane v Srbijo, na Hrvaško in Nemčijo, begunce, primorce, pravoslavne Srbe, Jude, Talce, prebivalce različnih vasi, zapornike, na smrt obsojene, internirance, duhovnike, teh je bilo več kot 350, oficirje, otroke, teh je bilo 1700. Torej moramo gornje številki dodati še nekaj tisoč. Za nekatere skupine je znano število oseb. Vseh teh skupin, za katere vemo številko, je bilo skupaj torej 2495 oseb. Za večino skupin pa število oseb ni navedeno.
To se pravi, da moramo k omenjenem številu prešteti še najmanj nekaj 100 ljudi, če smo zelo previdni. Res je, da nam še danes niso dostopni vsi dokumenti, predvsem ne tisti v Vatikanskem arhivu, ki bodo gotovo prispevali k še veliko boljši osvetlitvi škofovega vojnega delovanja. Vendar smo po osamosvojitvi odkrili celo vrsto novih dokazov, med drugim tudi to, kar je Blaž Otrin omenil, dokumentacijo, ki jo je škofija dala na voljo branilcu po službeni dolžnosti Alojzu Vrtačniku. Nekaj teh tako imenovanih vrtačnikov dokumentov, na primer intervencija za komunista Toneta Tomšiča in seznam intervencij, ki jih je Blaž omenil, so bile prvič predstavljeni javnosti na razstavi Boj proti veri in cerkvi. Sedaj pa so upoštevani in objavljeni v knjigi, ki jo danes predstavljamo. Danes pa predstavljamo tudi celotno sodno dokumentacijo, torej tisto iz leta 1946, pa prošnje za obnovo procesa, ki jih je okrožno sodišče kar 3-krat zavrnilo, 96., 98. leta in 2003, in sicer s podobnimi argumenti kot revolucionarno sodišče leta 1946, ker je enačilo boj proti komunizmu s prostovoljno kolaboracijo. Zavračalo je nove dokaze, nova zgodovinska dela in ekspertize in utemeljevalo svoje ugotovitve na ugotovitvah komunističnega zgodovinopisja, ki ne samo, da z zgodovinopisjem kot znanstveno vedo nima ničesar skupnega, temveč je služilo kot propagandno sredstvo totalitarnemu komunističnemu režimu. 10 let po tem, ko je generalna državna tožilka Zdenka Cerar takoj po svojem nastopu zahtevo za varstvo zakonitosti, ki jo je vložil 6. novembra 1998 generalni državni tožilec Anton Drobnič, umaknila z nepravnim argumentom, da ni v interesu države, je okrožno sodišče v Ljubljani ustavilo kazenski postopek za doktorja Gregorja Rožmana, analogno pa tudi za doktorja Miho Kreka, bivšega ministra jugoslovanske vlade v migraciji. Okrožno sodišče je moralo o zadevi odločati, ker je Vrhovno sodišče v Ljubljani oktobra 2007 ugodilo drugi zahtevi za varstvo zakonitosti, ki jo je 31. decembra 2005, kot smo že slišali, vložil ljubljanski nadškof Alojz Uran zaradi kršitve določb kazenskega postopka in kršitve kazenskega zakona in zadevo vrnila okrožnemu sodišču v novo sojenje. Medtem je bila namreč v toliko spremenjena zakonodajo, da so za duhovnike in redovnike registriranih verskih skupnosti lahko vložili zahtevo za varstvo zakonitosti tudi zakoniti zastopniki njihovih registriranih verskih skupnosti. Vrhovno sodišče je razveljavilo sodbo, ker vojaško sodišče ni bilo pristojno za škofa Rožmana, ker mu je bilo sojeno odsotnost in je bila s tem kršena pravica do obrambe in ker niso bili upoštevani dokumenti in priče škofov prid. Škof Rožman torej ni imel možnosti se učinkovito braniti pred sodiščem. Če okrožno sodišče ne bi sprejelo sklepa, bi zadeva čez nekaj mesecev zastarala. Odločitev sodišča je pozitivna, že zato, ker je vsaka sodba, ki ni bila izpeljana po pravnih normah, sramota za pravno državo, saj demokratični svet gradi na spoštovanju pravnih temeljev in človekovih pravic. Torej je spoštovanje teh v interesu države. To pomeni med drugim tudi, da ima vsak obtoženec pravico do postopka, ki je voden po pravnih normah. Žal številni montirani procesi iz časa komunističnega režima ob ustanovitvi samostojne Slovenije niso bili v celoti razveljavljeni, prepuščeno je bilo posameznikom oziroma njihovim pravnim naslednikom, da se borijo za svojo pravico. Hvala lepa.